Auschwitz, Ravensbrück, Mauthausen, Dachau, Gonars in druga taborišča so še danes sinonimi za smrt. Le močna volja, tovarištvo in solidarnost so razlogi, da so takrat mlade ženske in dekleta preživele grozodejstva takratne stvarnosti. Najhuje je to, da postanete nižja rasa, da vas dobesedno razčlovečijo. To je najhuje. Vendar, neverjetno, kako smo se Slovenke dobro držali. Ker smo se nekje z notranjim bogatstvom borile proti temu razčlovečenju. Mnoge med njimi niso imele niti 17 let, ko so jih ujeli in obsodili na zapor. Tudi Amalija Šorli je iz mladega dekleta čez noč postala zgolj številka. Kot kurirka in obveščevalka je pomagala partizanom, ko jo je izdala sodelavka. So me peljali v gor v tisto Via Belžuardo in od tam sem bila neki dni tam in me je tisti koloti tako strašno tepo, da sem padla nezavestno, da so me polivali z vodo in vse. Želimo, da tudi mlajša generacija to izve in se na nek spoštljiv način do tega domoljubja in do tega trpljenja, ki so ga ta dekleta v taboriščih izživljale, tudi pravo mero dostojanstva in spoštovanja tudi zahvalimo. Le okoli 200 interniranj prič okrutne nacifašistične ideologije še živi in te skrbijo, da njihovo trpljenje ne bo odšlo v pozabo. Hkrati pa se bojijo, da se zaradi razmer, v kakršnih je trenutno svet, ne bi zgodovina ponovila.